Kako to le jaz naredim, da ne bo fejs? Se pravi, najprej žlica, pa pol razmaknete. Kako to? Tole je pa tako dober, jaz imam rad morsko, ampak... In je kar pridno, moram reči. No, ja. Super, si lahko ponosen. Se trudim. Danes grem pa nekaj dobrega pojest v gostilni pri Japu. So me povabili, če pridem, ker z lastnikom Joškotom se poznam že po mojem ene 30 let. Pa sem se tem povabilu z veseljem odzval, tako da zdaj grem kar počas k njim. Lejte, tle sem parkiral, tole je njihov gostilna. Jaz sem večkrat tukaj že bil na nedeljskih kosilih. Dober, domači velik delajo, pridni so, tako da tudi zato grem rad k takem. Vse so lepo, lejte, zrihtali, tako da tam zad imajo še kozovc, vam bom pokazal, tako da res pridna družina, no, tako da k takem greš rad. Lejte, tudi vpis videa sem dal, bom dal, si lahko preberete, je en link, kjer sem jaz v tej gostilni že pred 10 letem pisal. Boste videli, zanimivo. Evo, tukaj me že čaka ekipa, gostilna Jap. Dobrodošli, vsi prijavljamo. Hvala, gremo kar naprej. Dobar dan. Hvala. Čaka, super. O, imate lepo. Super, hvala. Jaz nisem neki hud poznaval svin, tako da če je rdeče, bo dobro. Rdeče bo pasalo. Pa vam zaupam, tako da vem, da bo dobro. Bo pasalo zraven. No, super. Tako. Hvala. Ste probali? Bom. Dobro, super. Evo, prva zadeva že prihaja. Kaj imamo tole? Je tatarski biftek. Ja. Z polnozrnatim kruhkom, s feferončki, rahlo pekoč. Super. S poprček, sovček, pa imamo rdečo papriko še. Pa močkan tabaska in malo zenfa noter. Odlično, imam red pekoče. Pa tudi. Krasno. Ne samo, da je dober, tudi lepo je, tako da super, hvala. Evo, tole so mi zdaj pa že prinesli, rižoto z kozicam, zgleda ful dobro, tako da takle stvari imam rad, sem prepričan, da bo super. Tole je pa tako dober, jaz imam rad morsko, ampak običajno morsko jem bolj samo na morju, ker imam izkušnje take, da tle bom rekel, notranjosti ponavadi, ne znajo morsko čist najboljši narediti, ampak tole je pa tako dober, kada bi jo nekje na, v Dalmaciji ob morju, tako da top vam povem. To je dojkova kračica z medeno mako, peršupir, korenčko, pa če smem ponuditi. A ja, tako je to. Nožek. Tale bo čist dober. Super. Hvala. Pa dober tek, naša skrca. Super. Čokoladni suflejček. Pivka pudingom, vaniljevim sladoledom, malinim pirejčkom, pa mango pirejček. Zgleda super, hvala. Hvala pa, upam, da vam bo vinček zraven pasel. Bo, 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 rumeni muškat. Super. Kakšni so občutki? Odlično. Tak je pa krem brule z malinino marmeladico, pa zdaj bo še na šef prišel dokončati vaš desert. Super, hvala. Uživajte. Hvala. Imate dva krem brulejčka. Ampak kaj je ta krem brulej? Je vanilijeva krema, jajčna krema stepena in potem uglejena. Potem je pa beli sladkor gor in to se karamelizira, se zažge, da dobite tako skorico, jo malo strete,
Imate pa še zraven od maline marmelado domačo. Odlično. Pa še dobro skupaj. Super, hvala. Super okusno. Tako dobro, sploh ne vem, če bi dal marmolado zraven. Ampak bom tudi to probal. Da skupaj probati, kako vse. Sinergija okusov za malino. Super malina, ki je malo kislo, pa tudi malino imam drugače rad. Tako da, ja. Je. Res okusno. Evo, tole sta pa starejši šef pa mlada šefica. Joškota je že dolg časa poznam, Carmen malo manj. Dajte malo povedati zgodovino tele vaše gostilne. Jaz sem tle že pred dobrim 30 letem hodil, pa to je najbrž še velik starejša. Ja, zgodovina se je že recimo 1968 leta je pred bife, ne? Ja. 1980 ga smo začeli pa iz gostilna. Tu sta moja stara starša, pač starša začela izstav štarija, za 14 leto pa jaz pa žena vodva. Naslednik je pa Carmen, ne? In mož, če bo pač naprej, samo on je drugač druge branže, ni gostinc, ne? Carmen je gostinsko šolo naredila, se zauzema za gostinstvo, dela poleg pomaga poleg naše oštarije tukaj pri Japu, še v Ivančni Gorici, potem še v Višnji Gori in je kar pridna, moram reči. No, ja. Super, si lahko ponosen. Se trudim. No, sem že prej povedal, da sem že pred več kot 10 letem članek od Carmen napisal, ko sploh nisem vedel, samo vedel sem, da je hčerka, pa je tako ti si name naredila, da sem mogel članek na svoj blog napisal, tako da bom dal tudi link v opis tega videa, tako da si pogledajte. Drugače ste pa tle ful razširali, to vsakič, ko pride, imate nekaj več. Imate kozovc tamle, pa šok. Ja, imamo kozovc, ja, to smo ga naredili 1929. Leta, smo imeli otvoritev takrat kozovca, to je nov kozovc. Od spodaj, prvo pritličje, recimo bi rekel, gre 90 ljudi, na galerijo gre 50 ljudi. Potem tukaj stojimo, zdaj je recimo ne 120 ljudi, na vrh galerije je 45 ljudi, plus mala sobca, plus poročni šotor, kjer je 350 ljudi v šotor noter. Super. Ja. Kakšne imaš pa ti, Carmen, kaj plane za prihodnost? Aha, da bom boljša kot oči. da gre kvaliteta hrane samo gor, nikoli navzdol. Pa upamo, da bomo se še kaj širili, da, ja, to je to. Bolj plano dost. O, plano dost, tako ja. No, jaz vam res iskreno vse najbolj želim, zato ker ste pridna družina, tako da do takih ima zmeram izredno spoštovanje, tako da vsa čast. Hvala. Tole je pa kozovc, ki ga imajo v gostilni pri Japu. Takole zgleda od zunaj, seveda ga bomo šli pa tudi še not pogledati. Na zune je lep, jaz sem prepričan, da tudi na noter. Tole je pa še notranji del kozovca, lejte, lepo urejeno za skupine. Res, super zgleda kozovc kot kozovc. Tukaj je še gor, imajo tudi prostor. Da vam še povem, kakšna je bila hrana, kako sem se mu fantastično, samo to lahko rečem. Fantastično. Jaz se nisem mislil, da ena gostilna tle na Dolenjskem, da ima tukaj dobro morsko hrano, tista rižota. Ma to je bilo fantastično. Vam povem, če bi mi jih še 5 prinesel, bi jih pojel. No, drugače pa, če vas zanese kaj pot v naše lepe dolenjske kraje, pa ne veste, kam bi šli jest. Lejte, tole gostilna pri Japu zelo priporočam. Imajo tudi nedeljska kosila, kot sem že rekel, to sem veliko krat hodil. Imajo pa tudi vse drugo, kot ste videli. Imajo tudi razne prireditve za Valentinovo, koncerte imajo kdaj občasno. Tako da tukaj kar nekaj resno delajo. Tako da pridite, pa se prepričajte.
Drugač pa tudi imate vse okoli lepe kraje, malo za jih obiskati, tam le gor Prinskovo, Temenca je tam le spodaj. Tako da, dobrodošli na Dolenjskem, kaj čem drugega rečete.